Dobro jutro, dober dan. Hvala, ker ste se uspeli tako hitro odzvati sklicu izredne seje, ker je danes že odbor. Zato smo se pač odločili za hiter sklic. Ugotavljam, da je komisija sklepčna in pričenjam 24. izredno sejo Komisije socialno varstvo, delo, zdravstvo in invalide, ki sem jo sklical na podlagi 22. člena poslovnika državnega sveta. Za današnjo sejo se je upravičil državni svetnik Jože Smole. Prehajamo na odločenje o dnevnem redu današnje seje. Sklic ste prejeli 1. decembra po elektronski pošti in sicer je predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o zdravniški službi, ki je obravnavan po nujnem postopku. Želi kdo razpravljati tako predlaganem dnevnem redu? Ne, potem poprosim za odločenje, kdo je za dnevni red, kot sem ga prebral. Vsi. Da je dnevni red sprejet in prehajam na prvo točko dnevnega reda. To je predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o zdravniški službi, ki ga obravnava v državnem zboru po nujnem postopku predložila vlada Republike Slovenije. Povezave do vsebine predloga zakona ste prejeli s sklicem seje, naknadno pa po elektronski pošti 3. decembra še stališče Združenja zdravstvenih zavodov in njihovo pisno opredelitev do predloga zakona, ki ga bomo povzeli v mnenju komisije. Zdaj pa besedo predajam za predstavitev zakona predstavniku predlagatelja, državnemu sekretarju, magistru Francu Vindišarju. Dobar dan, izvolite. Ja, dobro jutro. Hvala lepa, predsedujoči. Spoštovani, vsi prisotni. V Republiki Sloveniji, kot veste, primanjkuje zdravnikov, kar otežuje dostopnost zdravstvenega varstva prebivalcev. Še posebej pa to se izkazuje v trenutnih zaostrenih epidemioloških razmerah. Razloge za sprejem te sprememb zakona je mogoče strniti v naslednje sklope. Dolgotrajnost postopkov priznavanja poklicnih kvalifikacij zaradi težavnosti izpolnjevanja pogoja znanja slovenskega jezika za tuje zdravnike. Drugi je pomankanje zdravnikov na vseh ravneh zdravstvene dejavnosti. Tukaj menimo, da za dodatnim vključevanjem zdravnikov s pridobljeno osnovno licenco lahko to stanje izboljšamo. Potem so seveda problem čakalne dobe, ki pomembno presegajo že tudi najdaljše dopustne čakalne dobe. S tem želimo tudi razširiti dostopnost do zdravstvenih storitev preko možnosti novih pooblastil izvajalcev zdravstvene dejavnosti, ki lahko pridobijo pooblastilo ministra za izvajanje pripravništva, sekundarijata in specializacij. In seveda zadnje zagotavljanje in dvigovanje strokovnosti, kakovosti in varnosti izvajanja zdravniške službe z uvajanjem certifikata o posebnih strokovnih znanjih. S predlaganimi spremembi se spreminja oziroma dopolnjuje dokazilo o znanju slovenskega jezika. Zaradi specifičnosti strokovne terminologije na področju zdravniške službe in zaradi lažjega dokazovanja pogojev glede dokazovanja znanja jezika ter s tem hitrejši zaposlitvi zdravnikov iz tujine, se v zakonu kot dokazilo o znanju slovenskega jezika prijavi na strokovni izpit, daje možnost predložitve potrdila zbornice. Potrdilo se izda na podlagi predhodno opravljenega izpita o znanju strokovnega slovenskega jezika za zdravnike, ki se opravi pri zbornici, pri čemer se prizna kot obstoječe javno veljavne listine, izdane na podlagi uspešnega opravljenega izpita na ravni odličnosti, ki ga bo kateri od kandidatov ali kandidatk predložil. Izpit pri zbornici je prilagojen potrebam dela, saj je poudarek na znanju strokovnega in ne slovenskega jezika na splošno. S predlaganimi spremembami se uvaja osnovna licenca zdravnika, ki se zdravniku po opravljenem strokovnem izpitu podeli po uradni dolžnosti z namenom takojšnje vključitve v opravljanje zdravniške službe. Zdravnik za osnovno licenco bo lahko opravljal vse dejavnosti, za katero je ustrezno usposobljenost pridobil v procesu izobraževanja in pripravništva, vključno s preverjanjem z njegovega znanja. V tem obsegu pa bo lahko predpisoval tudi zdravila in medicinske pripomočke. Z novelo se uvaja tudi institut certifikata o posebnih znanjih zdravnikov.
Na podlagi tega bo lahko zdravnik samostojno opravljal zdravniško službo na strokovnem področju, za katerega je pridobil licenco, z dodatnimi usposabljanji in izobraževanji, pa bo imel možnost pridobitve certifikata o usvojenih posebnih znanjih na določenem drugem strokovnem področju, s tem pa pravica tudi na tem področju samostojno opravljati zdravniško službo. Ker gre pri določenih posebnih znanjih na posameznem strokovnem področju za povsem strokovna vprašanja, novela predvideva, da bo vsebine posebnih znanj določilo Slovensko zdravniško društvo v sodelovanju z medicinsko fakulteto, sprejelo pa jih bo zbornica v soglasju z ministrom za zdravje. Na to področje naprimer sodijo področje, kot je paliativna medicina, kjer danes pravzaprav nimamo posebne specializacije, ampak želimo, da bi na ta način imeli uveljavljen register zdravnikov, ki so na tem področju tudi ustrezno usposobljeni in s tem tudi potem nadzor nad njihovim delom. S predlaganimi spremembami se zaradi zagotavljanja celovite skrbi glede na izobraževanje in usposabljanje zdravnikov pri zbornici, izvajanje strokovnih izpitov iz Ministrstva za zdravje prenaša na zbornico. Zbornica na podlagi javnega pooblastila že sedaj spremlja in nadzoruje strokovni razvoj zdravnikov vse od začetka izobraževanja na fakulteti dalje, zaradi česar se na njo prenaša tudi pristojnost izvajanja strokovnih izpitov za zdravnike. Ker se v obravnavanem predlogu zakona o spremembah zakona o zdravniški službi predlagane spremembe, s katerimi se preprečuje težko popravljive posledice za delovanje države, saj se želi omiliti posledice oziroma zmanjšati negativne učinke pomankanja zdravnikov na dostopnost do zdravstvenega varstva, smo predlagali, da se novela sprejme po nujnem postopku. Hvala lepa. Gospod državni sekretar, sprašujem vas, gospa Šafer, zdravniška zbornica Slovenije, želite kaj dodatno pojasniti? Izvolite. Hvala lepa. Dobar dan, jaz sem Tina Šapec, generalna sekretarka na zdravniški zbornici. Sem pa sicer na zbornici že 23 let in ves čas pokrivam področje registra pripravništva, sekundarjata, specializacije pa licenc. Državni sekretar je lepo predstavil spremembe. Mogoče sam kakšen par detajlov pri posameznih postavkah, naprimer pri slovenskem jeziku, enako kot je omenil državni sekretar, gre za to, da so bile trenutno z načinom preverjanja znanja, kot je veljalo do zdaj, postavljali nerazumne ovire za dostop zdravnikov v Slovenijo. Največ težav jim je povzročal pisni del izpita, ki je bil sestavljen iz prostega spisa. In te zdravniki so recimo mogli pisati o prekarnem delu, o čebelarstvu v Sloveniji, gojenju oljne repice in podobno. Zato pač smo po vzoru drugih držav, kot sta Avstrija, Nemčija in podobno, želeli vključiti v preverjanje znanja jezika tudi zbornico, nekakor ne samo zbornico, še vedno bodo tukaj strokovnjaki z področja slovenščine, ampak samo za strokovni del, da bi zdravnik pač ta pisni del izpita opravljal na strokovni ravni, ki jo potrebuje pri vsakodnevnem komuniciranju z sodelavci in s pacienti. Kar se tiče prenosa strokovnih izpitov pa obveznega dela sekundarjata, tako kot je povedal magister Vindišar, zbornica že zdaj pokriva praktično vse od zaključka študija do dokler zdravnik aktivno dela in želi imeti podaljšano licenco, a ne? Se pravi, pri pripravništvu trenutno skrbimo za pooblaščene ustanove, za razporejanje pripravnikov, za imenovanje nadzornih mentorjev, pri specializacijah enako, s tem, da pri specializacijah imamo tudi čez opravljanje specialističnih izpitov in potem dodelitev kreditnih točk, ki so potrebne, se pravi, ocenjevanje strokovnih izobraževanj in dodelitev kreditnih točk, ki so potrebne za podaljšanje licence. Tako da mislimo, da bi z tem, da bi lahko dobili tudi javno pooblastilo izvajanja strokovnega izpita, pač zaokrožil celotno področje izobraževanja podiplomskega zdravnikov. Kar se tiče izbirnega dela sekundarjata, gre za to, da bi prve tri mesece izbirnega dela, se pravi po strokovnem izpitu, zdravniki lahko izbirali samo med dvema opcijama, ali da delajo na področju urgentne medicine ali pa družinske medicine.
Poudarjamo, da je to izbirni del, kar pomeni, da če se nek zdravnik zelo kategorno s tem ne bi strinjal, mu pač še vedno na ta izbirni del ni treba iti in pač čaka doma na to, da bo dobil specializacijo. A ne? Če bi se pa za to odločil, se nam zdi pa zelo primerno, da pokrijemo te dve področji, ker gre definitivno za javni interes, to po tezi področji sta zelo deficitarni, tukaj imamo tudi že leta in desetletja manj upisanih kandidatov na specializacije, kot je razpisanih prostih mest. Ne na zadnje se nam zdi pa pomembno tudi zaradi tega, da se vsi mladi srečajo s primarno ravnjo, a ne? Ker recimo po trenutnem pripravništvu se kroži samo po obeh UKC-jih in v splošnih bolnišnicah, in če se nekdo na izbirnem delu sekundarijata za primar ne odloči, primarja sploh ne spozna. Je pa za vsakega specialista, ki dela na terciarno, pomembno, da pozna tudi delo primarja in da bo mogoče kasneje kot specialist lažje z njimi komuniciral. Kar se tiče osnovne licence, je že povedal magister Vindišar. Pri posebnih znanjih gre za dokazovanje strokovne usposobljenosti zdravnika za samostojno opravljanje zdravniške službe na strokovnem področju, ki ni zajeto v posameznem programu specializacije. Večinoma gre za interdisciplinarna področja, ki jih pokriva več specializacij. Poleg geriatrije, ki jo je sekretar omenil, so recimo tukaj še palijativa, potem kronične rane, bolnišnične okužbe, elektrofiziološke metode, akupunktura in podobno. Ne? To so metode, ki jih trenutno uporabljajo zdravniki več specialnosti, v resnici pa zato, da bi jih lahko uporabljali, nimajo ničesa uprimerljivega v roki. Ne? Kot veste, zdravnik lahko upravlja svojo zdravniško službo v mejah licence, meje licence so pa postavljene za vsebino specializacije, ki jo je opravil. Ampak težava je v tem, da se specializacije nekatere zastarele, nekatere so stare že celo 20 let. Medicina je pa živa stvar, ki se nenehno spreminja in se pač uvajajo nove metode in načini zdravljenja in podobno. In na tak način bi tudi zdravniku, ki bi tako certificirano znanje pridobil, dal neko varnost, po drugi strani pa varnost pacijentom, ki bi k takim zdravnikom prišli, da bi vedel, da ima pač podeljen certifikat strani zbornice. Kar je pomembno pri teh certifikatih, smo omejili tudi na znanja, ki bodo trajala najmanj en ali dva semestra. To bo pri vsakem znanju posebej opredeljeno. Se pravi, to ne bojo več tridnevni tečaji ultrazvoka v Zagrebu, ko bo nekdo rekel, zdaj pa jaz delam ultrazvok abdomna, pa bo pač tako neko potrdilo, ki ga je v tujini pridobil obesil v svojo ordinacijo. Po drugi strani je pomembno, da so ta posebna znanja vezana na veljavnost licence, ker brez veljavne licence zdravnik ne more opravljati zdravniške službe, kamor bo sodilo tudi področje posebnega znanja. Kar se tiče pooblaščenih ustanov za izvajanje pripravništva sekundarijata in specializacij, izhajamo pri noveli zakona iz prakse, kjer imamo že dolga leta težave, in sicer recimo pri primerih specializacij, ki ne morejo vsega svojega znanja specializanti pridobiti samo v javnih zdravstvenih ustanovah. Če vam dam za primer specializacijo iz medicine dela, prometa in športa, tukaj se bi morali zdravniki nujno usposabljati tudi na ZZZS-ju, kjer ocenjujejo dela zmožnost pacijentov oziroma delavcev, na SPIZ-u, kjer je nujno delo z zdravniškimi komisijami, potem na okoljevarstvenih organizacijah, kjer tudi področje medicine okolja pokrivajo, pa recimo ne na zadnji na fakulteti za šport, ker je tudi medicina dela prometa in športa in drugih športnikov in podobnih zadev ne morejo spremljati in pridobivati znanja. Podobno je tudi pri specializaciji iz klinične farmakologije, ki je nova, letos je bila sprejeta, ne, in tudi oni bi morali nujno sodelovati v izobraževanju z Centrom za klinično farmakologijo in toksikologijo, javno agencijo za zdravila in medicinske pripomočke, Zavodom za zdravstveno zavarovanje Slovenije, Inštitutom za sodno medicino in ne nazadnje tudi za Komisijo Republike Slovenije za medicinsko etiko, ki deluje v okviru Ministrstva za zdravje. Zbornica bo, če bo zakon sprejet, potem po hitrem postopku sprejela akte in spremenila akte, ki so potrebni za to, da se bo začel zakon uresničevati, in sicer bomo spremenili pravilnik o vsebini in poteku sekundarijata, o zdravniških licencah,
o zdravniškem registru in pa sprejeli bomo nov pravilnik o posebnih znanjih. Hvala lepa. Lepo sva Šarpec za te dodatne pojasnila. Preden gremo na razpravo, bi vsem prosil za razjasnitev zdaj izpita slovenskega jezika. Ne, vi ste omenili, da bo en del opravljali lingvisti, nekaj zdravniki, če sem sprav razumel, ne, pač ni bilo zran pravilnika, da bi to lahko prebrali, ne, za katero boste 3 mesece pač rabili, zakon pa sprejemamo nujno, ker se preprečujejo hude posledice za državo, se pravi to, če lahko morda pojasnite, kako bo tekel zdaj ta izpit slovenskega jezika in pa, če sem pravilno razumel, sekundarijatu, če ne bo hotel vzeti izbirnega dela, tudi sekundarijata ne bo mogel upravljati. Izvolite. Ja, zdaj, če začnem pri slovenskem jeziku. Pri slovenskem jeziku smo si zbornica že zelo dolg časa prizadeva, da bi se pač vključil strokovni del. Mi smo imeli pilotni projekt z ministrstvom oziroma v okviru ministrstva že pod ministrom Gantarjem dosti daleč pripeljan. Na naši strani je kot nek lingvistični strokovnjak sodeloval profesor Ihan in smo že naredili nek pilotni projekt z filozofsko fakulteto, kako ne bi to preverjanje znanja jezika zgledali. Takoj, ko bo pa zakon sprejet, se bomo pa lotili že pač čist dejansko opravljanje preizkusa znanja. Ponavljam, da bo še vedno razen zdravniške terminologije bo uporabljena samo pri ustnem delu in pri prostem spisu, ki ga morajo oni opravljati. Zdaj, 3 mesece se nam zdi nekje razumen rok, da se na hitro sestanemo in da lahko prvi že začnejo ponovem opravljati izpit. Zelo težko je delati stvari v naprej na zalogo, tako kot sem rekla, da smo pod ministrom Gantarjem to že do neke meje pripeljali, potem ga je bilo treba pa ta pilotni projekt financirati, se je pa vse ostavalo. Ne. Tako da bomo poskrbeli za to, da če se bo dal še prej kot v 3 mesecih, bomo za slovenski jezik še prej kot v 3 mesecih to naredili. Kar se tiče sekundarijata, je pa tako. Sekundarijat je pojem, ki zajema prvih 6 mesecev pripravništva in potem izbirni del sekundarijata. Se pravi, obvezni del sekundarijata lahko vsak opravlja, ne glede na to, a se bo potem za izbirnega odločil ali se ne bo. Če se bo pa za izbirnega odločil, kar se odločajo večinoma iz 2 razlogov, ali zato, ker čakajo na specializacijo, ki se jo želijo pa na razpis, ali pa zato, ker še niso popolnoma prepričani, katero specializacijo bi želeli v nadaljevanju opravljati in si grejo pogledati na ta področja, ki jih zanimajo. Se pravi, če bo želel po obveznem delu 6 mesecih pripravništva in strokovnem izpitu še na izbirni del, bo pa 3 mesece obveznega ali urgentna medicina ali družinska medicina. Mi smo tudi preverili pri izvajalcih oziroma pri pooblaščenih ustanovah, ali lahko tako število pripravnikom sprejmejo, govorimo okrog 240 ljudi na leto in so rekli, da lahko. Hvala. Odpiram razpravo. Izvolite, državni sekretar. Ja, če lahko jaz sem tukaj še dopolnimo. Ne. Žal zdaj prihaja do tega, da zdravniki po opravljenem strokovnem izpitu dela na primarnem nivoju sploh ne vidijo. In potem tudi težko razumejo, kako na primarnem nivoju poteka delo in to je po naši oceni eden glavnih razlogov za ta te napetosti, ki se pojavljajo med primarnim, sekundarnim in tercijarnim nivojem in ravno s tem, da se zdravnike vključi v delo primarnega nivoja, računamo, da bi lahko vsaj delno izboljšali te odnose, ki so sedaj zaradi teh različnih nivojev pogosto in ne, predvsem nepoznavanja dela, kajti zdravnik na primarnem nivoju nima zadaj vse široke diagnostike, ki je seveda v bolnišnicah na voljo, je potem to pogosto vzrok slabih medsebojnih odnosov in zapletov, tudi pri zdravljenju. Hvala. Hvala. Imamo razpravo. Ja, doktor Gams, izvolite. Spoštovani gospod predsednik, spoštovane kolegice in kolegi, spoštovane gostje, sveda je v teh časih, a ne, ko še vedno zaradi COVID-a umre od 10 do 20 ljudi, a ne, drugače kot pohvale ljudem zaposlenim v tem sektorju, ne moramo začeti govoriti. Časi so res izjedni. Ampak nekoč se bodo umirili in to najbrž relativno kmalu, ne, ker bo enostavno zmanjkalo ljudi. To sicer sem že nekajkrat rekel, ampak se je vedno pojavila nova verzija. Zato upam, da počasi bo pa le tega konec. Iz vašega pogovora pa menim, da je pa par stvari odprtih in smisel državnega sveta je točno v tem, da predebatiramo o teh zadevah in potem
konec koncev vi, ne, najdete primerne rešitve. Naša naloga je upozoriti, kaj je morda problematična. In zdi se mi, da nisem v nikjer argumentacije zasledil tega, da je najboljši zdravnik domači zdravnik. Prvič, ker je izredno kvaliteten, pozna jezik, pozna običaje in vso pozornost bi bilo treba dati predvsem najprej v veliki meri na domače zdravnike. Ne gre zdaj za nek nacionalizem ali ne vem kakšno ideologijo. Enostavno je vsakemu jasno, da ti ljudje, ki so prišli z naših fakultet, ljubljanske pa mariborske, najbolje poznajo razmere, najbolj kvalitetno delajo, tudi če gledamo primerljive rezultate, če grejo naši študenti ven ali pa nadaljujo študij od zunaj, se brez težav vključujejo kamorkoli. In če rabite nekega prevajalca ali pa če se beseda narobe razume, je lahko hitro diagnoza narobe in so posledice pa niso trivialne. Tako da v tem razmišljanju sem v celoti pogrešil to, kaj je primarno in kaj je sekundarno. Razumem, da je treba določene stvari reševati, ampak vendarle, ne. Kakšna je pa situacija pri nas? A je pri nas premalo zdravnikov? Ja, ne bi smelo biti, če pogledamo številke, koliko jih producirajo na ljubljanski in pa mariborski fakulteti skupaj, kakšna je hitrost zamenjave, ne, posebej, če jih ne silimo prehitro v upokojitev, nesmiselno, ne. Starejši zdravniki najbrž ne morejo biti več fini kirurgi, lahko pa delajo marsikje bistveno bolje kot mlajši zdravniki. Ne. Ko se pravi, treba je en sistem AC prilagoditi. Posebej problem je to, da gre tako velika količina mladih v tujino. Grejo na nekaj krat večjo plačo, to se treba zavedati, a ne, to vsi vemo. Zakaj? Ne? Zakaj? Dobro, v redu, standard je druge boljši, lahko se vključijo, ker smo nekak evropski kulturni prostor, ne? So kvalitetni, ampak problem je tudi v tem, da imajo tukaj mladi zdravniki slabe plače. Vsi mladi, mladi raziskovalci, mladi asistenti, mladi zdravniki imajo vsi po vrsti slabe plače, če jih primerjamo proporcionalno z drugimi področji. In zdaj le, seveda bo treba dvigniti plače pač temu srednjemu kadru, ne, kako bi pravilno rekel, to ste naredili, ampak posledično je to, da imajo ti srednji kadri večje plače kot pa mladi zdravniki in v sredo bom dal to pobudo na državnem svetu in upam, da bo sprejeta in da bo šla ta pobuda uradno naprej k vam. Ne. Potem je nekajkrat smo že upozorili na problem pisanja receptov mladih zdravnikov. Treba se zavedati, da bo diplomi, grejo lahko recimo inženiri ali pa drugi takoj v službo, mladi zdravniki imajo pa še kar dolgo področje usposabljanja in takrat jim z nezrozumljivega razloga jim ne dajete, po mojem mnenju, tistih privilegijev, ki bi jim lahko, ki stali zdravniki imajo. Ampak po končani fakulteti imajo gotovo ogromno znanj in so sposobni kvalitetno delati. Ne vem zakaj, ko ste govorili o slabih odnosih, to so sistemsko slabi odnosi, mlade zdravnike podcenjujete na vseh korakih. Ne? Zdaj se prečuje, če sem tako grdo povedal, ampak skušam upozoriti, kje je problem in kam bi veljalo usmeriti pozornost. Ne razumite tega kot kritiko, ampak kje bi bilo potrebno stvari izboljšati. Ne? Večkrat smo že rekli to, da vsak, ki pri nas diplomira in gre v tujino, odnese nekaj 100 000 evrov ven. Ne? Toliko trajalo, je stalo šolanje. In ni nobene varovalke. Ampak vendar je država dala denar, da so se ti ljudje šolali. V Ameriki se zadolžujejo za desetine let naprej, zato da potem lahko pokrijajo stroške študija. Pri nas je študij zastoj, ampak mi ga pokrijamo z lastnih žepov in zato bi lahko pričakovali, da bodo zdravniki, ki se z našega denarja šolajo, da bodo potem skrbeli za nas, ne pa da grejo tujino in moramo potem, oprostite, iskati neko nadomestno rešitev in neke po domače reče, te mašimo nekje z nekimi dodatnimi problemi. Ne. Še naslednja stvar me je zmotila, namreč, ko ste govorili v slovenskem jeziku, tudi nisem slišal ene pozitivne besede o tem, kot da je to nekaj ne bodi ga treba, ne. To je neka obtrževalna okoliščina, dajmo to nekak razrešiti. Ne. Ja, pa ni tako, ne. Ne moremo tako delovati do našega jezika, naše kulture, našega zdravstva, znanosti in tako naprej. Ne. Tako da jaz menim, da v redu, če je to tako nujno, da se to uredi, najbrž imate številike razloge, jaz jih sicer sam ne poznam, ker se mi zdi, da globalno gledano brez korone tega ne bi smelo biti, če bi smotrno gospodarili,
ampak vizija bi morala biti, da se vzpostavi kvalitetno in smotrno gospodarjanje in da državljani, vsi mi dobimo, če že šolamo dobre mlade zdravnike, da so kvalitetno plačani, imajo primerne odnose in pristojnosti in da dejansko delajo večinoma tu, a ne se nekaj zmenjava stojina, ni nič slabega. Še enkrat bi rekel na koncu, se pravi, ne vzemite prosim tega kot kritiko, ampak vzemite tisto, kar mi kot zunanji opazovalci vidimo, da nekako v tem celotnem sistemu bi bilo treba poboljšati, včasih, ko si notri v gozdu, ne vidiš gozda z vrha. Hvala lepa. Hvala, dr. Gams. Ste spravilno razumeli, ko ste govorili o mladih zdravnikih, ste mislili, da ste tisti mladi po diplomi, tja do 28-29 leta verjetno, ne v skupini, ki se proglašuje za mlade zdravnike, pa so naše generacije, samo toliko. Dane Kastelic, izvoli. Hvala za besedo, lep pozdrav vsem skupaj. Ja, urgentni zakoni so vedno neproblematični, ampak včasih moramo stvari rešvati, ko smo v to prisiljeni. Zato se mi zdi prav, da predvsem na tem delu, kot je dejal državni sekretar Windischer, da bo prenos teh strokovnih izpitov na zdravniško zbornico, ki bo imela javno pooblastilo, se mi zdi pravilno, se imajo tudi ostale zbornice pooblastila za strokovne izpite, ne vem, zakaj bi tukaj ne bilo tako, in pa predvsem certificiranje specialnih znanj. Veste, v Sloveniji so različni diplomanti raznih teh tečajev po Evropi, proti jugovzhodu in podobno in se tukaj deklarirajo kot ne vem kakšni specialisti, včasih pa, če ni to preverjeno, lahko nastane večja škoda na pacijentu, kakor pa, da bi ga sploh ne srečil. Tukaj mislim, da morate narediti red na tem področju in kot tretje bi se pa predvsem opredelil na tem, kar je kolega Gams z mladimi zdravniki, ti, ko končajo izobraževanje, nekje sem zasledil, to je 250 tisoč evrov. Vsi, ki smo študirali na tehničnih fakultetah, smo tako drugače imeli, skušali dobiti kakšno kadrovsko štipendijo. Tukaj država praktično štipendira te študente, ne? In mi smo mogli oddelati toliko in toliko časa pri tistem podjetju, ki nas je štipendiral. Ne? Zato bi morda podobno analogijo se tudi tukaj zavezal pri teh poklicih. Lejte, v tem smeri bo treba pripraviti eno strategijo, da od ne vem koliko, okoli 200, da jih diplomira, potem imamo pa pomankanje tega kadra. In še nekaj je, veliko jih diplomira, ki pa potem ne da samo odidejo v tujino, kot je dejal gospod Gams, ampak tudi opravljajo druge službe v Sloveniji, ki niso povezane z zdravstvom. Ne? To je pa meni tudi nerazumljivo, seveda in tukaj bi morali kot država nekako tudi zavezati te študente, da le določen čas ostanejo v našem sistemu, kajti izobraževanje, ki ga vlagamo v njih, je po eni strani neprecenljivo, pa po drugi strani je brezplačno, katerega pa moramo plačevati vsi državljani. Zato bi v tej smeri, ne s tem zakonom, s to navelo, ampak v prihodnje bi pa bilo potrebno strategijo na tem področju. Hvala. Hvala. Ja. Igor Antaver, izvoli. Hvala lepo za besedo. Tudi jaz se bom dotaknil pravzaprav nečistega te novele zakona, ki gre v pravi smeri, jaz mislim, da celo nekoliko pozno, ali pa celo zelo pozno. Dejstvo je, da je verjetno vpis in želja študentov po študiju medicine manjša ali pa kapacitete medicinske fakultete manjše, kot so potrebe Slovenije. Drugo dejstvo je, da so odlivi, kar je razpravljal že dr. Gams,
taki, da pravzaprav pomeni to izvoz Slovenije v tujino. Dejstvo je, da Slovenija plačuje svoje študije oziroma pri nas je šolanje brezplačno, kar pomeni, da vsak strokovnjak, vsak doktor se je šolo in gre delati v tujino, pomeni to darilo tisti državi, kam je šel delati. Ne bom šel tako daleč, kaj so razlogi, zakaj ljudje te hodijo ven, čeprav mislim, da niso samo plače, so tudi odnosi in tako naprej. Ampak, da se ne bomo sprenevedali, pred mnogimi leti smo imeli poskus, da bi uvedli neke vrste voucherje oziroma neke vrste zadolžnice za študente, ki so pri nas študirali. Pred to hišo so bili protesti in potem je politika klecna, češ, ja, to je pa poseg v državljanske pravice. Ej, težko se strinjam s kolegom na moji levi, ki pravi, da bi bilo treba prisiliti, da bodo ostali v medicini. To žal ni mogoče. Ne? To žal ni mogoče. Ampak verjetno so tudi razmere v zdravstvu take, da včasih ne želijo noter delati, pa se bojim vsaj to, kar jaz poznam, da včasih zaradi medsebojnih odnosov. Ampak tega zakonom ne bomo spremenili. Je pa resno za razmišljati, ali zapet uvesti za študije, ki so dražje, ali pa za visokošolske študije v javni sektorju, neke vrste zadolžnice. Jaz sem bil precej let član ene delovne skupine oziroma sodelovalnega telesa v Evropi za delavce migrante, ko smo jaz, Portugalci, recimo Italijani, Španci razpravljali o tem, da bi moral, če lahko vsak športnik dobi, bom rekel, klub, ki ga je ustvaril odškodnino, zakaj ne bi mogli tega istega narediti? Kaj mislite, kjer države so v luft skočile? To pa ne. Nemci, Francozi, Angleži, pa Skandinavci. Tisti, ki pravzaprav imajo največji dobiček od tega. Ne? Zato zdaj sanjati o tem, kako bomo mlademu človeku onemogočili, da bo šel nekam v tujino delati, je napačno. Ne? Treba se pa vprašati, če je družba, če se pravi vsak davkoplačevalec, financiral tvoje znanje, potem svoje oddele, pa ne zato, da boš vrnil samo štipendijo. Ne? Vsak študij nekaj stane, vemo pa za medicino, kolega, jaz mislim, da je 250 že ni več dost za študenta medicine. Ne? In morate vedeti, cikl izobraževanja študentov medicine je pravzaprav najdaljšje. Ne? Če mi to isto opravimo z uvozom delovne sile, bomo v enakem položaju kot razvitejši zahod, ki pravzaprav v narekovaju krade naše kadre. Potem moramo storiti samo to, da ne bomo razpravljali, da bodo ti ljudje lahko tudi zaradi jezikovnih barijer varno opravljali svoje delo za pacijente. To je vse znanje. Tako da jaz nimam nobenega pomisleka na ta zakon, je pa žal, zdaj bomo spet nekaj na pol rešili, ne bomo pa rešili tiste, kar je izvor. Tako da verjetno ta komisija danes ni mesto za to razpravo, mislim pa, da ne bo konec problema, ko bo ta novela zakona sprejeta. Hvala lepa. Prijav, še jaz bom tako rekel, da sem izjemno pozitivno presenečen, ne, da zdravniške organizacije, ne, so začele umikati zavore, ki so bile na slovenskem trgu dela. Ne, sej vemo, zakaj je bilo toliko preprek za prihajanje zdravnikov iz drugih držav. Vemo tudi, da niso hodili k nam iz zahodnih skandinavskih držav, ampak seveda iz območja bivše skupne države, ne, da je to spoznanje prišlo, da se moramo odpreti, sicer bomo seveda zelo slabo vsi končali. Ne. Dolga leta veste, da je bil pač zaradi omejevanja vstopa na trg dela to razlog, da so se lahko tako ali drugače dvigovale plače. Kolegi, ki prihajajo iz drugih držav, da ne bi imeli znanja, težko sodmo, vedno je bil problem jezik. Ne? Tako da lahko verjetno kle pričakujemo, ali pa ne, no. Pri nas je vse možno, ne? Da bo tu pot seveda olajšana, ne? In seveda znižanje iz C1 na B2 je kar velik korak, kjer se popolnoma koristno lahko in dobro komunicira, ne? Kajti če si kdo pogleda izpit za stopnjo C1, ne? Kljub maturi bi imeli danes verjetno veliko od nas, ali pa jaz sigurno bi imel kakšno težavo ga uspešno izpeljati. Sej bi po moje še spisal, ne?
stalo pa vprašanje, kako bi se končalo, tako da vidim tu en korak naprej. Njega dni, ne, to se bo državni sekretar verjetno spomnil, je bilo treba delati 5 let na primarnem nivoju osnovno zdravstvo, pa si pa lahko apliciral za specializacijo. Ne, ni bil to, tudi zdaj, ko se pogovarjamo s starejši specialisti, nekoliko drugače gledajo na te stvari. Ne, tako da to, ta prvi poskus, upam, da ne bo zadnji, ne, se pravi, da bomo vse malce bolj stisnili, da bo treba jeti spoznati vstopno točko gatekeeperja, ne, ker potem dosti lažje razumeš kolege na primarnem nivoju. Ne. Včasih pa seveda tudi obratno, kolegi z primarnega nivoja bodo lažje sodelovali z sekundarnim ali terciarnim nivojem. Tudi posebna znanja so koristna zadeva, ko jih bodo pridobivali, jaz seveda upam, da bomo potem, zdaj pa govorim v imenu tistih, ki smo izvajalci, ne, da bomo potem takega zdravnika lahko tudi naložili mu izvajati posebna oziroma postopke in zdravljenja, diagnostiko, za katero je posebna zdravljena, ne, da to ne zdaj ne koristi samo zato, da bojo pol popovdne hodil k privatnikom delati kirurgi ultrazvoke, dopovdne služi pa ne bo hodil. To govorim iz izkušnje COVID-a, ne, kjer se je množica zdravnikov uprla iti delati na COVID-ne oddelke, češ da tega in tega ne znajo, ne, čeprav je v eni od koordinacij predstojnica infekcijske klinike rekla, ne, da ne nazadnje so se pa vsi na fakulteti kar nekaj naučili. Ne. Torej, upam, da bo to seveda koristilo potem tudi izvajalcem, ne, kaj ti nastajajo določene seveda prazni prostori in bi jih potem seveda s tem lahko nadomestili. Tako da z moje strani seveda mislim, da je, mislim, pripričan sem, da gremo tu v dobro smer, me seveda bomo veseli, če bo prišlo kar naenkrat 100 novih zdravnikov v Slovenijo, bojim se, da ne, ne. Ker ta bazena, katerega mi na nek način se usmerjamo, je tudi že precej izpraznen. Ker pa je bilo v preteklosti nekaj težav, ne, ravno na strokovnem izpitu z področja urgentne medicine, in veste, da je takrat minister Gantar, ne, določene ukrepe povzel, ne, upam, da se ta zgodba, ne, ne bo ponovila, ne, ker bilo takrat govora o nekih morebitnih nepravilnostih, izpitna vprašanja na Facebooku in podobno, ne, da boste na zdravniški zbornici to ustrezno uredili, ne, če bodo isti ljudje, ki so prej izvajali, se bojim, da ne, ne. Tako da to je del moje razprave, želi kdo razpravljati, ne, potem pa državni sekretar, pa gospa Šape, če boste želeli še kaj. Izvolite. Ja, hvala lepa, no, dovolite, da saj na nekaj vprašanj odgovorim. Glejte, absolutno, mi delamo vse na tem, da pomen domačega zdravnika ohranimo. To je tisto, kar je prvo, kajti nekdo, ki živi, ki je vzgojen v tem okolju, bo seveda tukaj lahko tudi največji doprinos dal. Ampak moramo povedati, da se vse skupaj pa odpira. Ne? In meni je izjemno žal, ko mi kolega, ki ga imamo kot mladega zdravnika, ampak se pri svojih 30 letih odločil, da bo rajši odprl pizzerijo, kot pa da bo naredil specialistični izpit iz interne medicine. To je nekaj, kar je zame zadnja luč, gori, rdeč alarm, nekaj je hudo, hudo narobe. Ampak še enkrat, tole je usmerjeno tudi v domače zdravnike. Potem, ja, res je, plače, zdravstvene nege so se zdaj izboljšale, kajti v zadnjih letih je bilo odhodov diplomiranih medicinskih sester iz sekundarnega in terciarnega nivoja, predvsem na primarni nivo in pa tudi izven zdravstva izjemno veliko. Nastale so določene neskladja zdaj za zdravniki. Res je, da so ta neskladja v javnosti prikazana, za moje pojme, tudi nekoliko izkrivljeno, kajti samo določen segment potegnejo ven in pri zdravnikih se navajajo samo osnovne plače, vemo pa, da je zdravniška plača sestavljena še iz česa drugega, ampak že delamo na tem, da bi tudi to izboljšali. Ta neskladja želimo popraviti tudi pri osnovnih plačah, kajti, tako kot je magister Požun rekel, ne, kaj je to mladi zdravnik, ne? Jaz imam doma mladega zdravnika, ki je star 27 let, ne? Pa je drugo leto specializacija, ne? To je res mladi zdravnik, ampak seveda v primerjavi z nekom, s katerim je hodil v osnovno šolo, pa že ni več tako mlad, ne? Kajti nekdo, ki je šel neposredno delati, je v teh letih že marsikaj si lahko ustvaril, dočim ti so pa še le na začetku svoje poti in zaradi tega bo to potrebno tudi
pri plačilu ustrezno vrednotiti. Ja, dr. Gams, nedopustno je, da zdravnik po 6 letih študija, po pol leta pripravništva, po pravnem strokovnem izpitu ne sme napisati enega recepta. To je nedopustno. Ampak ta novela to odpravlja. S to novelo zdravnik zdaj dobi osnovno licenco, ta osnovna licenca bo na zdravniški zbornici v registru in pravzaprav na osnovi tega bo lahko potem izdal, napisal recept medicinsko-tehnične pripomočke. Pri stroških študija se jaz absolutno strinjam. Ja, številka 250 tisoč evrov, ki je bila nekaj časa, je verjetno danes že višja, ampak tukaj moramo tudi upoštevati tudi druge poklice. Govorimo o pravnikih, ekonomistih in seveda je potrebno upoštevati tudi nekak enakost, a ne? Ne da bomo pri zdravnike bomo zdaj zavezali, da ne smejo ničesar, da morajo ostati upeti nekam, ostale poklice pa ne. A ne? Tako da tukaj le bo potrebno najti širši konsens in najti neko rešitev. To se pa absolutno strinjam, da neko rešitev bo treba najti. Potem pomen znanja slovenskega jezika, ja, to mora biti. Ampak tako kot je prej tudi gospa Šapec povedala, ne, zdaj je bilo, so bile težave predvsem na pisanju spisov, esejev in tega. Veliko zdravnikov, s katerimi sem srečeval v zadnjih 10 letih, ko sem bil na drugi funkciji, je imelo tukaj težave, ki so se vlekle 3, 5, 10 let, preden so uspeli prebiti vse skozi ta C1. In jaz sem trdno prepričan, da marsikdo od nas bi imel težave. Tako da, ampak strokovni nivo pa mora biti ohranjen. Tukaj pa ne sme priti do tega, da zdravnik ne bi razumel pacienta, da zdravnik se ne bi mogel pogovarjati z kolegom ali pa da ne bi mogel napisati na ustrezen način nekega izvida, nekega mnenja. Tukaj pa ne sme biti popuščanja. Ne? Tudi če gremo mi v tujino, je stvar enaka. Tudi ko smo slišali v Skandinavijo, v Nemčijo, ja, tudi oni zahtevajo ustrezna dokazila. Potem še, ja, pomen posebnih znanj, to, kaj je magister Požino menil, ne, ja, s posebnimi znanji je danes precej večja težava, kot se vam verjetno zdi na prvo žogo, ne, kot rečemo v žargonu, ne, kajti številni zdravniki so določene znanja pridobili na zelo hiter način, že prej omenil, na primer, ultrazvok v Zagrebu, dvodnevni tečaj in potem ta zdravnik te preiskave dela in tudi zaračunava. A ne? To je nedopustno. Mi želimo, da za vsa ta posebna znanja, ki so izven z tistega področja, za katerega se je dobila strokovna licenca, da so najprej ustrezno ovrednotena s časovnim trajanjem samega izobraževanja, s preverjanjem znanja in na koncu, da se tudi to znanje obnavlja. Ne tako, da bo nekdo pri 30 letih opravil nek tečaj, potem pa bo to koristil nadaljnjih 30-40 let. Ne? Medicina je namreč izjemno, izjemno hitro razvijajoče področje in zaradi tega tudi imamo licenco specialistično, ki moramo vsakih 7 let obnavljati. In to obnavljanje lahko dokazujemo, mislim, zagotavljamo z dokazovanjem izobraževanj in meni, da je to edino pravilno. In tudi za ta posebne znanje bo to pač potrebno zagotavljati. In s tem, da bomo imeli pri zbornici tudi register, ki bo dostopen in vsak bo lahko pogledal, ali ta zdravnik dejansko ima certifikat za opravljanje, na primer, ultrazvočne preiskave ali pa česa podobnega, potem vemo, da bomo dobili tudi kvaliteto, da ne bodo ti izvidi kar tako. Tako da, hvala lepa. Hvala lepa. Spraševate, ste višali nešto? Izvolite. Hvala lepa. Zdaj, kar se tiče odhoda zdravnikov v tujino, o katerem govoril dr. Gams, pa gospod Antauer, pa gospod Kastelic, je tako, ne? Zdaj, zbornica prestreže zdravnika, ki se želi upisati v pripravništvo. Tistih, ki grejo direkt po fakulteti, ne, tako da tukaj ne vemo, koliko gre direktno po fakulteti, ampak številka teh, ki pa pri nas vsaj vstopijo v sistem, pa potem po pripravništvu ali pa po specializaciji ali pa sred specializacije vzidejo, je pa relativno majhna. Zelo velikrat mediji radi uporabljajo naše številke o izdanih potrdilih o dobrem imenu, ki pa niso prave. To jaz vsakič poudarjam, ampak je bolj všečno reči, ogromno jih je šlo v tujino,
Ta potrdila v dobrem imenu rabijo zato, da grejo za del specializacije odkrožati v tujino, da grejo na sabatikal kot profesori, grejo spremljati naše športnike v tujino. Tako da ta številka je mnogo manjša, kot je v medijih prikazana. Se pa definitivno strinjam s gospodom Antaverjev, da večina mladih, ki gre v tujino in pač pove, da gre, gre zaradi odnosov, ne zaradi denarja. Boleče vprašanje za me je pisanje receptov mladih zdravnikov, a nekaj dr. Gams omenil. Mladi zdravniki so lahko do leta 2017 po strokovnem izpitu dobili recepte in pisali recepte. 2017 jim je ZZZS z novelo zakona to vzel. Zbornica si prizadeva že zadnja 4 leta, da bi to dobili nazaj, pa se tam pač ne strinjajo. Jaz sem lahko vsaj 10, če ne 15 dopisal na to temo in urgenc pošljem, ki jih njim posredujemo, ampak to Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije ne zanima. Tako da tukaj je za naše pojme kar precejšna škoda narejena. Kar se tiče posebnih znanj, smo bili dogovorjeni tudi vsaj ustno zaenkrat z ZZZS-jem, ki ste vi omenili oziroma ste se pogovarjali o tem, ali bojo lahko potem zdravniki to tudi delali, da bo financiral ta posebna znanja. Se pravi, ZZZS je rekel, da bo zdravniku specialistu, ki bo dobil certifikat na podlagi te zakonodaje, to posebno znanje posebej tudi plačal. To pomeni, da ne bo treba popoldne delati samoplačniških ambulant ali pa ljudem hoditi na samoplačniške preglede. Pa mogoče še čist za zaključek, taka pozitivna vest, jaz kot pač nekdo, ki pokriva specializacije, pa zdaj pač tudi kot sekretarka, dobivam večino vprašanj iz tujine, ko se zanimajo zdravniki za delo pri nas. Ne. In lahko rečem, da se v zadnjih 2-3 letih oglaša vedno več mladih zdravnikov. Bilo je eno obdobje, ki je bilo to malo mešano, ali bilo pa kar precej tudi nekih zdravnikov 50, 55, recimo iz Srbije ali pa kaj podobnega, ko bi prišli še malo sem. Zdaj se pa oglašajo tudi mladi in tudi vsakmo že na začetku napišem, da je potrebno visoka ravna znanja slovenskega jezika in zdaj veliko napiše nazaj, nič hudega se bom pa naučil. Včasih je bilo to že dovolj, da naslednjega vprašanja ni bilo več. Ne. Jaz mislim, da smo na dobri poti, sigurno to ni sistemska rešitev. Zbornica na upis ali pa povečanje upisa na fakultete nima vpliva. Ne. Upamo pa, da se bo tudi tukaj kaj dal urediti. Kar se tiče pa zaveze, ne, ki ste omenjali, da bi po fakulteti nekako moralo ostati v Sloveniji oziroma vračati sredstva, ta zaveza obstaja že od leta 2003, odkar ima zbornica čez pooblastilo vodenja specializacij za specializacije. Se pravi, ne za fakulteto, ampak po specializaciji. Vsak zdravnik, ki specializira za mrežo javne zdravstvene službe, se pravi, ali po starem za regije, ali po novem za nacionalni nivo, ali pa za določenega izvajalca, je dolžan najmanj enkratno časovno obdobje trajanja specializacije oddelati ali na, v regiji, če bi v regijski, na nacionalnem nivoju, se pravi kjerkoli v državi, ali pa pri tem konkretnem izvajalcu, ki je dal potrebo in bil, dobil razpis specializacije. Tako da ta zaveza nekje že obstaja. Čekaj. Ne, hvala lepa. Hvala. Replika, ja, izvoli. Niti ni replika. Jaz sem bil dolgo leta član upravnega odbora in skupščine Zavoda za zdravstveno zavarovanje. Ni funkcija Zavoda za zdravstveno zavarovanje, izobraževanje zdravnikov, ampak plačevanje storitev. To se pravi, dajmo tle len prestop, isti problem smo imeli s terciarjem, ki zdaj delno zmanjšam, pa še vedno plačuje. Izobraževanje je v ceni opravljene storitve. Zavod za zdravstveno zavarovanje ni sklad, ampak je zavarovalnica za mene pod pacijenta. Hvala lepa. Ampak to je samo opomba rezultat. Hvala. Dr. Gams, izvolite. Hvala lepa. Predvsem bi se zahvalil za zelo dobre odgovore. Res odlično se pravičuje, če kar pogosto povem, kar mislim. Ampak me res veseli, kadar vidim, da je razumevanje področja in da imamo neke skupne poglede o tem, kaj bi bo treba narediti in izboljšati. Ne. Recimo pri receptih, pač mi lahko še enkrat poskusimo preko te komisije ali pa posamično še enkrat poskusimo ta problem urediti in hvala za idejo, bomo še enkrat poskusili. Še 2 pripombice bi imel na to, kar je bilo rečeno, namreč malenkost me še vseeno moti, da mi delamo tle neke slikarije, tako kot je kolega
prej omenil. Ne? Prav, vem, da se ministri hitro menjajo, državni sekretarji se hitro menjajo, ampak morda bi bil pa vsake toliko časa čas za kakšno generalko, da bi res razmislili in skušali celovito predstaviti tiste stvari, v katerih vedno znova slišimo govoriti, kot je kolega Antavar omenil. In dejansko v teh 4 letih, kar sem tukaj, v nekaterih problemih vedno znova govorimo, pa bi se jih načeloma dalo rešiti. Vem, da zdaj le pred volitvami to ni smiselno govoriti, ampak načeloma enkrat pa bi. Na še zadnja točka, ali moški lahko rodi? Boste rekli, da ne, ampak v sistemu Zahodne Evropske unije oziroma Amerike moški brez težav rodi. Ženska se proglasi za moškega, pravno formalno in rodi. Ne? Zakaj to omenjam? Zato, ker je kolega Požun prej omenil, da je ta globalizacija prihaja, vse da vemo, da prihaja, ne? Ampak ni vse za to, kar se sveti in določene stvari ničemor ne služijo. In je značilno, da civilizacije stagnirajo oziroma začnejo propadati sočasno s pojavom nekih čudnih idej, ki so v nasprotju z naravo in so v nasprotju s produkcijskimi procesi. In ni jasno, kaj je prej kura v jajce, ali najprej se čudne ideje pojavijo, pa začne neka civilizacija stagnirati, ali pa obratno, da te čudne ideje prihajajo. Ampak teh znakov v Zahodnji Evropi, in Ameriki in Evropi je kar precej. Tako da veliko kolegov je menilo, zakaj so kadrovsko gledano določene države na boljšem, druge pa na slabšem. In seveda, če se mi ne znamo braniti, nekako sistemsko bomo te vedno sistemsko zgubili. Ne? Tako da je treba najti sistemske rešitve, da bomo v tem globalnem sistemu, ki se dejansko spreminja, tudi lahko uspešno naše interese realizirali in si boljše živeli. Hvala lepa. Hvala. Zaključujem razpravo in prehajamo na odločanje. In sicer na glasovanje dajem naslednji predlog sklepa. Komisija socialno varstvo, delo, zdravstvo in invalide, predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o zdravniški službi podpira. Bi želel kdo razpravljati o tako predlaganem sklepu? Ne, potem pa prosim za odločanje, kdo je za sklep, kot sem ga prebral. 8, kdo proti? Nihče. Ne, hvala, ugotavljam, da je bil sklep soglasno sprejet. Na podlagi razprave in sklep bomo pripravili mnenje komisije za današnji matični odbor ob 14. uri, če se strinjate, bom poročal. Hvala. S tem zaključujem prvo točko dnevnega reda. Pred zaključkom bi člani komisije rad spomnil, da imamo v četrtek ob 13. uri sejo komisije in sicer kot zainteresirani obravnavamo PKP 10, matična je gospodarska komisija, tako da veste. S to informacijo zaključujem 24. izredno sejo komisije. Hvala za udeležbo članom in predstavnikom vlade in gospe Šapec. Seja je bila zaključena ob 9. uri.